Dajmo zdaj razčistiti še eno zelo pomembno stvar, in sicer, ko govorimo o funkcijah, bomo dostkrat govorili o neodvisni in odvisni spremenljivki. In tole je nekaj, kar zelo veliko ljudi rado zmede. Najprej spremenljivka. Se pravi, spremenljivka to je neka količina, neka vrednost, ki se lahko spreminja. Se pravi, takole spremen, to si zapomnite, spremenljivka. Spremenljivka je x. X se lahko spreminja. Mi imamo lahko x, nek poljuben x. In tudi y je spremenljivka. No in v funkciji, funkcija nekako poveže te dve spremenljivki. In zdaj moramo mi se razumeti, kaj pomeni neodvisna in kaj odvisna spremenljivka. No in zdaj dajmo zapisati eno funkcijo. Recimo f od x je recimo 2x. Takole, to je zdaj naša funkcija. In mi vemo, da v to našo funkcijo lahko mi vstavljamo x-e iz definicijskega območja. Se pravi, takole, tukaj grejo not x-i iz definicijskega območja. In na drugi strani dobimo rezultate naše y-ne, ki so pa del zaloge vrednosti. To bi do zdaj že nekako mogel biti jasno. No in dajmo reči takole, dajmo reči, da bomo mi vstavili noter nič. Vstavimo zdaj not nič, kaj dobimo? Dobimo nič. Dvakrat nič je nič. Če vstavimo enko, dobimo tukaj dva. Če vstavimo dvojko noter, dobimo štiri. Če vstavimo trojko, dobimo šest, če vstavimo štirko, dobimo osem, in to se potem takole nadaljuje v neskončnost. No in kaj lahko zdaj rečemo? Se pravi, če se spreminja x, recimo tukaj je x naraščo, če se spreminja x, potem se spreminja tudi y. In to pomeni ta povezava. Se pravi, x v tem primeru je neodvisna spremenljivka, ker mi ustavljamo x, se pravi, ponavadi pri funkcijah je x neodvisna spremenljivka. Odvisna je pa y. Glede na to, kakšne x-e bomo mi ustavljali v našo funkcijo, tako se bo potem spreminjil naš y. Se pravi, y je vedno odvisen od tega, kako se spreminja x. In zdaj, ta sprememba pomeni samo različne količine tega x-a. Se pravi, x je lahko tukaj, ne vem, lahko je 1, 2, 3, 4, karkoli, lahko je tudi minus. In ustrezno se potem spreminja y. No in to pomeni, da je y odvisna spremenljivka x-a, oziroma odvisna spremenljivka neodvisne spremenljivke x. En tak konkreten primer je recimo ploščina kvadrata. Vemo, da kvadrat ima vse stranice enako dolge. In ploščino zračunamo tako, da damo stranico na kvadrat, se pravi a krat a. No in kaj je zdaj tukaj neodvisna spremenljivka? Neodvisna spremenljivka je a. Mi lahko, se pravi, dolžino te stranice lahko mi poljubno spreminjamo. No in če spremenimo dolžino te stranice, se potem spremeni ploščina. Ker če mi tukaj podaljšamo, dobimo pol, če bi tole recimo takole podaljšala, bi dobil potem en večji kvadrat. In ustrezno bi se povečala tudi ta ploščina. Zato bi lahko rekel, da je ploščina tukaj odvisna od neodvisne spremenljivke, oziroma od te stranice. To samo toliko na kratko, zdaj da razumemo to razliko. Se pravi, neodvisna, odvisna spremenljivka.